Ile pani ora mora? Potem pa skupina, ki bo s orjami za pozame. Pozdrav na zimi. Srno lahko planinski orlik. Sokoli selci, pav za red in disciplina. Dobar dan. Danes imamo sokolarski lov in sicer četrti po vrsti na tukaj na Šentjernejskem polju. Prvič organiziran v okviru novo ustanovljenega sokolarskega društva Dolenjske. Lovimo fazane, zajce, srne, lisice. Skupine so se razdelile v dve skupine. Imamo s tem, da ena je, v katerih so sokoli pa kregulji, na drugi strani so pa skupina, v katerih je sedem orlov. Orli lovijo srne pa lisice, mi pa poskušamo ujeti kakšnega fazana. Število je kar lepo, zbralo se nas je dosti sokolarjev in tako, kot sem rekel, sedem orlov, 12 krguljev in pa 5 sokolov.